Ja pričakujemo, da bomo pokazali še več, kar smo na prejšnjih akcijah in da bomo napredovali v fazi napada in pa da se bomo dobro pripravili za kvalifikacije, ki nas čakajo v septembru. Tale ritem bo precej naporen, kar tri tekme zaporedne. Ja, kar ja. In še treningi vsak dan dvakrat. Tako da sicer smo v klubu že začeli trenirati, tako da mislim, da bomo zdržali in da so pripravljene, da uspešno pač zaključimo akcijo. Tudi tekmeca sta zelo kakovata, najprej državne prvakinje, Teli in Pomorje, potem Madžarke. Ja, kar ja, težke tekme nas čakajo, sam mislim, da če se bomo lepo igrali, da lahko jim konkuriramo. Verjetno je pa fajn pa dober igrati proti ekipi, ki bo igrala zdaj v Ligi prvakinj. Ja, poseben motiv je, v redu je. A rekla sva tri tekme, vmes se bo to treniralo, zelo naporno bo skupaj. Ja, dobro je, ko imamo pač počitek vmes in se lahko spočijemo. Že kaj razmišljate o kvalifikacijah, ki vas čaka naslednji mesec? Ja, razmišljamo. In o tekmicah, pomam, da se bomo že kar pripravljali malo njih. To je pa to.